Hvala za čaj, no. Malenkost. Imamo tako navado, če komu pridemo na obisk, da kaj prinesemo. Aha, pa čaj dostikrat prineseš kot Ja, darilo? čaj, kavo ali pa kako žgano pijačo, no. Ja. Odvisen, koliko se poznamo. Ja. Aj, prišli so. Dosti gostov mi čaje prinese, ker ne Ja, vem, tako. ponavadi vidijo, da pijemo ful čajev, ampak ja. Hvala ti, ker si vzela čas. Ja, hvala za povabilo. Ja. Bo tukaj šel. Ti si začela svojo zgodbo v Trbovljah, a ne? Pa jo Ja. tudi zdaj nadaljuješ. Tako je, ja. Zame pravijo, da sem ko lesi se vrača. Ja. Vedno v Trbovlje, ja, pač dobro se počutim tam, imam podporo tam, tako da. Ja, zanimivo. Sej, nekaj sem videl, da so te filmi zanimali v zgodnjem času. Mogoče Ja. tukaj imamo eno skupno točko. Nekje sem videl, da si Blade Runnerja omenjala. Ja? Ja, to gre pa zasluga mojemu očetu, no, on je res velik oboževalec znanstvene fantastike in meni je že kot otrok je dal te filme zagledati. Jaz sem bila tam nižji razred osnovne šole, no, sem gledala Blade Runnerja, Aliena, seveda nisem razumela, ne, točno zgodbe, ne, zakaj se gre, so mi pa tam ostali ti roboti v mislih, no, to se je res nekako vtisnilo v mojo matrico. In ni mi bilo jasno, ne, zgledajo kot ljudje, pa niso ljudje, ne zgledajo kot roboti, ampak so roboti. To mi je nekako ostalo v ozadju, kar se tiče Blade Runnerja, potem pa tudi kasneje, kar se tiče Aliena, no, so mi bili res tisti karakter teh androidov v teh filmih, nekako mi je zelo blizu prišel, no, tako da je takrat ostalo. No, je pa res, da mi pa res oče dejal gledati res takšne filme, kot so Blade Runner, Alien, mislim, sploh ne vem, če sem gledala jaz kot otrok Terminatorja. Tudi zdaj, sploh ne vem, nisem vse te zgodbe, ni me to pritegnilo, no, takšen način, takšne zgodbe z roboti, no, že takrat ne. Kaj pa je razlika? Vidiš tisto kot roboti oziroma neka tuja stvar se obrne proti ljudem ali zakaj to dvoje razlikuješ? Ja, to po eni strani so pa zgodbe, mislim, filmi, kot je Blade Runner ali pa Alien, predvsem zgodba tudi od nas ljudeh. Ja. Nekako o identiteti, kdo smo, ne, nekako robotika samo neko orodje, da nas pripelje do teh vprašanj, do tega razmišljanja. S tem, ko Terminator, pa to se mi zdijo pa zelo agresivni filmi, no. Tako da ima niti zgodba, nekako preveč je prišlo od spredja to nasilje. No, Aha, akcija v bistvu. Ja. Ne pa toliko ta filozofski aspekt. Tako, okej, razumem. Kako se ti pa čuti zdaj, ko živiva v takem času? Recimo, jaz sem tudi odraščal s temi filmi, mogoče bolj v 90-ih, a ne? Ampak je bila to takrat v moji glavi res neka daljna prihodnost, a ne? Kaj mogoče jaz ne bom doživel, ali pa jo bom doživel, ko bom zelo star, ne? In potem, ko se je to začelo zdaj rapidno dogajati, pa spreminjati, a ne? A si pričakovala kaj takega? Ja, nisem pa pričakovala vseeno, da bo tako hitro, no, ker je razvoj šel zelo počasi. Tako, mislim, najbolj naprednega humanoidnega robota smo imeli mi tam leta 2000, ki ga je razvilo podjetje Honda. Smo ga imeli tudi v Sloveniji, no, takrat sem tudi povabila ekipo Honda in so prišli demonstrirati v Trbovlje humanoidnega robota Asima. To je bilo leta 2013 in takrat smo lahko že videli robot samostojno, brez kablov, hodil po odru, po stopnicah gor dol, stregel kavo, skakal po eni nogi, to je za robota izjemen napredek, brcal žogo, ne. Potem je bilo pa nekako od tega leta 2000, pa bi rekla kar do nekako 2020-2022 nekaka stagnacija, no, kar se tiče humanoidnih robotov, ni bil nekih takšnih prebojev, kot jih vidimo danes, ne. Tako da ja, kakšne zadeve iz teh znanstveno-fantastičnih filmov jih kar že živimo, no. Blade Runner je še kar daleč, no, vseeno, ne, to moramo reči, ker sem tudi imela pač priložnost od blizu spoznati te androidne robote, ne. Kaj pa je razlika?
androidni roboti, takšni, ki se pojavljajo v filmu Blade Runner, so prav takšni roboti, ki je res čisto posnemajo človeka, ne, se pravi, imajo silikonsko kožo, tako da nekako nadaleč niti ne bi ugotovili, ne, da gre za robota, ne. In najbolj so to razvijali še tudi danes, no, je res najbolj to razvito na Japonskem, ne. Zakaj pa? Kaj misliš, da je tam v tisti kulturi tazga, da jih te stvari toliko privlačijo? Ja, eno je, kot si že omenil, sama kultura, pa tudi religija, ne. Japonci so šintoisti, budisti in za njih ima vsaka stvar življenje ali dušo, ali bo to kamen, ali bo to neka tehnologija, ne, in nekako ne razlikujejo tako močno, kakor mi mogoče v tem svetu, ne. Zato tudi nekako zelo v harmoniji sprejemajo tehnologije, ne. In tako tudi robote, ne. Potem je pa ena zelo močna, je pa tudi njihova popkultura, ne. Vsi smo se nekako srečali z animeji, stripi, ne. To je na Japonskem zelo popularno in ne samo med mladimi, ne, tudi starejši, ne. To je neverjetno, mene je to kar presenetilo, ker nisem nikoli brala animejev, no. To je bilo tudi za Japonce tam zanimivo, ker večinoma Evropejci, ki tja pridejo, ne, vsi so nekako obsedeni s tem animejem. Jaz s tem nisem bila, sem pa tam videla, ne, mislim, to so trgovine, knjigarne, to so res ogromne, ne, s sami temi stripi, to je tam res močna industrija, ne. In tam so vedno roboti predstavljeni kot prijatelji človeka, kot heroji, skoraj nikoli negativno, no, in seveda, če tam otroci rastejo s takšnim konceptom, ne, ali s takšnim razumevanjem robotov, seveda to nekako lažje sprejemajo, ne. Ker tam, kot takole vprašam, ne, kaj je prva asociacija, ko rečemo besedo robot, nihče ne reče Terminator, ne. Tako kot na primer v našem okolju, no, jaz to kar večkrat vprašam pred mojim predavanjem pa predstavitvam, ne, kaj vam najprej pride na pamet, ko slišite besedo robot. Pri nas je kar večkrat, moram reči, bilo Terminator, tudi to se že malce izboljšuje, no. Na Japonskem pa nikoli, no, ni bilo, da bi kdo rekel Terminator, no. Se pravi, misliš, da smo nekako na tem delu sveta prežeti s to negativnim pogledom, mogoče celo, a bi rekla, na tehnologijo na splošno, da se bojimo tega, kar ni naravno, vedno tako slišimo, ne, to pa ni naravno, se pravi, a priori ni dobro. In to je meni vedno bil zanimiv koncept, ker mi smo del narave, mi smo naravni, naši možgani so se razvili čez naravno selekcijo in te možgani producirajo naprej stvari, ne. In mi nekako umetno ločnico postavimo med tem, kaj naravno pa kaj ni. In to, kar ni, se nam zdi, da je posledica našega ega in slabih lastnosti človeka, ki bo uničil sam sebe in svet, ne. In to ful močno čutim že mogoče 10 let, 15 let, ker sem ful dejaven v tehnologiji in ta negativni aspekt do tega, ali pa strah celo, no. Ja, opažam, da mogoče v tem delu sveta tehnologije preveč razumemo, kot da bodo nadomestile človeka, ne. Pa ni vedno, sploh ni tako, ne. Azijske kulture, no, moja izkušnja je pa z Japonsko, lahko rečem, da oni pa ne, oni pa to sprejemajo kot nekaj, kar bo sobivalo z nami in nas bo oplemenitilo v pozitivnem pomenu, ne. Ne nadomestilo, ampak v harmoniji, mogoče nadgradilo, da bomo skupaj pozitivno ustvarjali boljšo prihodnost, ne. In mislim, da se tudi v Evropi, da se majčkeno izboljšuje ta slika, no. Sej tako opažam, no, na mojih predavanjih, no, mogoče tudi mi, kaj Katapult robotiki pripomoremo k temu malce boljšemu razumevanju robotike, no. Se mi zdi, da niti ne razumejo ljudje, ker ni nikjer priložnosti, da bi res v samo bistvo lahko spoznali robotiko, ne. Ni nekako, če gremo v kakšne te muzeje ali pa znanstvene centre, no, zdaj pred kratkim, da lahko recimo tam spoznamo robote, prej tega ni bilo, ne. Nekako nam je bilo tako dosti tuja tehnologija, ne.
Če smo res sprejeli industrijske robote, pa še to je bilo kar veliko, no. Tudi tukaj nerazumevanja, nekih negativnih predsodkov, ne, sedaj je pa tu že kaj nekaj normalnega postalo, ne. Seveda humanoidna oblika nas pa seveda prestraši, ne. Tega pa le še nismo vajeni, ne. In tudi veliko je nekih razglabljanj, zakaj bi sploh robot moral biti humanoidne oblike, ne. In kaj je v bistvu ideja za tem, da lahko s svojimi končinami čim bolj točno posnema človeka, zato ker naš svet je tudi narejen za nas, a ne, nek tekoči trak je narejen tudi za človeka in najlažje je pol neko podobno stvar tja dodati in lahko upravlja to delo z rokami, ne. Ja, to sta, jaz to gledam skozi dve stvari, ne. Ena je ta pač čista funkcionalnost, ne, pač tehnološko, ja, vse pohištvo, vse, če gledamo naše stanovanje, infrastruktura, vse je narejeno za naše telo, ne, in če res želimo, da se nek stroj, da res lahko nek stroj upravlja tudi kaj namesto človeka, če temu rečemo, ne, ali pa da se bo sploh znajdel v našem okolju, seveda, je potem priporočeno nekako, da je neke humanoidne oblike, ne. To se tiče, kar se tiče funkcionalnosti, potem gremo pa lahko tudi malce bolj globlje, ne. Če na primer se ozremo tudi, no, zakaj je mene tako prevzelo tudi raziskovanje robotike ravno na tem načinu, kakor ga izvaja profesor Hiroshi Ishiguro, ne. On, ki izdeluje pač te androidne robote, je pionir te vrste robotov, je pa tudi, če te zanima človek, ne, mene tudi preko umetnosti kot umetnico me je vedno zanimal človek, ne. In ena pot, da raziskuješ, kaj je človek, je tudi, da poskušaš narediti kopijo, ne. Tako se najbolj naučiš, ne. In jaz sem tudi tam veliko stvari spoznala prav v laboratoriju profesorja Ishigure, kako človek deluje, koliko enih stvari mi vzamemo kot samoumevnih, ne, koliko je to naše telo kompleksno, ne. Že samo telo, če gledamo mehansko, ne, zelo kompleksno, potem pa še ta povezava in telo, ne, še ena zelo kompleksna komponenta, ne. In tako, če rečem to, kar je pač stvarila narava, ne, pač naše telo, povezavo možgani, telo, je neverjetno, ne. In tako je res velik izziv za človeka narediti kopijo prav našega telesa v povezavi z ne, in to je velik izziv, ne. In tudi, kar se tiče umetnosti, ne, ker umetnost pa robotika sta zelo povezani, ne. Besedo robot je postavil umetnik, ne. In tudi prve ideje o ustvarjanju, kreiranju umetnega človeka, umetnega telesa je nastala v glavih umetnikov, ne. In umetnika je res tako zanimal človek, ne, in pač zgraditi umetno telo, no, ravno prek tega, no, tako da sta res dve poti, zakaj humanoidi, zakaj humanoidne oblike, ne, in meni sta obe izredno zanimivi, ne. Čedalje bolj se tudi križata, sta na presečišču, no. Se pravi, ta funkcionalni aspekt tega, a pa to misliš ta strah do tega, kar je nenaravno, a ne, ali pa tuje, izven, ja. To je, ja, nek bi rekel, mogoče ta prastrah, ki imamo mi v možganih, ne. Da se nekaj premika, da se stroj premika, ne. Vajeni smo avto, da se premika. Pač to ga človek upravlja. Ja, ali pa tudi glede zelo na obliko, ne. Zdaj gremo lahko tukaj na agency, ne. Kako je slovenski izraz za to? Mislim, da je to sem pred časom. Ja, jaz tudi večkrat v angleščini uporabljam, jaz sploh ne v slovenščini, ne. Nadzor gibanja, no, bi lahko rekli, ne, kdo da to prostovoljno, da se nekaj premika, ne. In to čisto sprejmemo pri živalih, ker smo to navajeni, ne. Pač ker rastemo s tem, ne, tudi naši možgani, ne, to je evolucija, ne. Potem pa nismo vajeni pa nekega umetnega telesa, stroja, da se on tako giblje kot mi, ne, in to nas potem tako prestraši, ker se ta humanoidni stroj, humanoidna oblika kar naenkrat sama od sebe premika, ne. Tako da to je nekako tudi ta nek prastrah, no. Kaj pa je ta koncept Uncanny Valley, a lahko to razloživa, ker se mi zdi, da če bi neka mašina ali pa neka stvar skoraj v popolnosti mimikirala človeka, da
bi nekatere pretentala, pa vse bi bilo v redu. Ne? Ampak če je to malo slabše, ne? Da se malo čudno premika, da se malo obraz čudno premika med govorjenjem, ne? Je pa neprijetno. Ne? Ja, sigurno, ja. To je Uncanny Valley, ki ga je razvil tudi japonski znanstvenik Mori. Ja, to pa predvsem srečamo, no, dostikrat se tem soočajo pač androidni roboti, ne, ki zgleda res kot človek, ampak seveda gibi niso še popolni. Niso naravni. Ne? Ja, niso naravni in so hitro dovzemamo kot neke zombije, ne, in seveda se ustrašimo in to je ta neprijetnost, ne. Nekaj, kar nam je vseeno domače, pa hkrati neprijetno, ne, kar dela neke nenaravne čudne gibe, no, zastrašujoče za nas, no, in tu se potem srečamo z Uncanny Valley, ne, predvsem pri teh androidnih robotih, ne. Pri teh mehanskih niti ne, vidimo, da je stroj, ne, takoj vemo, da je to stroj, ne. Pri androidnih smo pa že lahko tam, ne, tudi profesor Ishiguro je delal kar zanimive teste, ne, tudi Turingov test z njihovimi androidi in mislim, da ga je opravil njegov android. Sem to, da razumem, se pravi, dali so človeka nasproti tega androida in ta človek ni mogel zaznati, da je to ni človek. Ne čisto zraven, tako bom rekla, no, profesor Hiroshi Ishiguro je prvega androida, ki ga je razvil, je bila to njegova kopija, ne. Najlažje je bilo na sebe, najbolj pozna pa dovoljenja pa vse dobiti, no in je res naredil svojo mehansko androidno kopijo. To je bilo že leta 2004-2005. Ja. To vemo, ne, potem. 22 let. Ja, in zelo napredno, že tisti čas, še danes so ljudje fascinirani, ko vidijo tega robota, ne. No, in on ga je leta 2009 prvič predstavil v Evropi, to je bilo na festivalu Ars Electronica v Linzu. To je največji festival povezovanja znanosti, umetnosti, tehnologije in družbe na svetu, ne. No, in on je tam 2009 predstavil tega robota. To je teleoperacijski robot, se pravi nadaljavo ga lahko upravlja, pač tisti, ki ga upravlja, operater, ima markerje na obrazu, tam je kamera, zazna vse gibe in to se v realnem času pošlje v robota in robot pač dela takšne gibe kot operater, ne, še govori, še glas gre skozi, ne. No, seveda ga je tam demonstriral, izjemno zanimanje. Potem, no, je pa, on se je že vrnil na Japonsko, nekaj časa je pa še robota pustil tle v Ars Elektroniki, in sicer gor na vrh imajo pa en lokal in je tam v baru pač pustil tega robota, potem so imeli pa tam raziskovalci pač nalogo, da opazujejo in da potem ljudi vprašajo, ne, kaj pa za tisto mizo menite, da je tam človek ali robot. In tisti, ki niso poznali profesorja Ishigura, ko ga niso poznali, niso ugotovili, ne. Tisti, ki ga poznamo, takoj gledamo, kje bo, sigurno je kje robot. Tisti pa, ne, ker je res Japonci, no sploh Ishiguro je to res razvil do neverjetne popolnosti, ne. In na Japonskem, no, tudi potem kategorizirajo to androidno znanost, te aplikacije androidnih robotov in ena za nas zelo nenavadna je arhiviranje ljudi. Na Japonskem je tudi zelo popularno rokugo. To je na primer, da starejši Japonci govorijo smešne zgodbe. Oblečeni so v ta tradicionalna njihova oblačila, v kimono in tam razlagajo pač smešne prigode, ne. In eden zelo priznan je bil Beijo, ne, on je bil national treasure, ne. In že star, bolan, in se je družina odločila, da želi imeti pa robotsko kopijo. So šli do profesorja Ishigure, naredil kopijo. In sedaj ta android nadaljuje njegovo nalogo, ne, on je že umrl in ta je pa res tudi zelo popoln robot, rekla bi tudi zaradi tega, ker ima gube, ni čist glanc, ne, tiste nekako, ko gre res čist popolno, vidimo, da je lutka, no. Ta ima pa vse gube, te neke nepravilnosti. In jaz, ko sem ga to prvič videla, ne kažejo ga ravno velikokrat, zelo redki pač imajo priložnost to videti, no. Jaz sem enkrat pač pred mojim študijem na Japonskem obiskala profesorja Ishiguro in v Osaki, in ko so mi to pokazali, ne, tako
neka 2 metra, niti ne bi ugotovila, no, da gre za robota. Prej sva govorila o tem funkcionalnem aspektu tega, da delamo robote, ampak kle pa jaz, recimo na prvo žogo ne vidim neposrednega smisla v tem, da se replicira v popolnosti človeka, da izgleda tudi tako, razen če gremo pol v sfere, da bi mi lažje imeli neke medčloveške odnose ali pa simulirali medčloveške odnose s temi ljudmi ali pa celo fizične odnose. A ne? Kaj misliš o tem? Kaj je namen v bistvu tega, da repliciramo tudi izgled? A ne? Ja, jaz tudi nisem podpornica tega, tudi ne, jaz tudi mislim, da robot bi vedno moral biti te nekako napol mehanske oblike, zato so mi tudi druge verzije, ki jih tudi ustvarja, androidne, boljše, bi rekla. To tudi meni ni, da je zdaj čista replika, ne, ampak take želje so tam, in on pač to naredi, in je tudi še ena skrajnost naredil, je tudi politika, to je pa bilo zelo sporno, Tudi meni, ko nazadnje sva se srečala leta 2022, ko sem ga obiskala na Japonskem, in takrat je prvič sam izrazil, da ga skrbi, kam gre ta androidna znanost, da to ni za vsakogar. Ne? V kakšnem smislu? Do česa lahko pride? Verjetno imel nek moralni zadržek, ja, ravno zaradi tega, da pač res, ki je tehnologija tako daleč prišla, da res ne bomo več ločili, ali pravi človek ali ne. Potem je pa rekel, da ima tudi zelo negativne učinke na samega tistega, ki si je želel imeti svojo kopijo. Da tukaj nekaj tudi ne štima, v sami psihi teh ljudi, ki želijo imeti svoje kopije, Na ta način potem pa ni hotel več komentirati, pa potem tudi nisem bolj rezala v to. Je pa, ja, kar je bilo meni tudi, malce mi je bilo šokantno, ker je rekel, da je naredil, pač je ustvaril androidno kopijo ministra za digitalizacijo. Tako da Japonci imajo kopijo androidno, čisto ministra za digitalizacijo. Ne. Jaz sem potem mogoče malo razmišljala, ker nekaj let pred tem se je tudi zgodilo nekaj nenavadnega za Japonsko, in sicer atentat na prime ministra. Ne. To je bilo zelo nenavadno za japonsko kulturo. Oni so pa zelo pazljivi, ko kar pride do nečesa, to gre oni zelo nazaj. Ne. In mogoče iz tega vidika, zdaj ne vem, da zdaj bo mogoče na kakih javnih nastopih robot, Tako da mogoče, mislim, da sploh ne pretiravam, če zdaj kdaj rečemo, da ne vemo, zdaj te javne osebe politike so pravi ali ne. Ja, zanimivo. Kaj pa tako, toliko časa si preživela na Japonskem, pa spomnim se tudi, ko sem bil mlajši, precej mlajši, kako se je o Japonski govoril kot nekem čudežu, po vojni, pa rasti, pa korporacije so se tam začele vzpostavljati. Zajadrali so nek val te digitalizacije takrat, pa Sony, pa Walkman, pa tako ne. Da bo Japonska prehitela po moči ekonomski Ameriko, in to so nekako že predvidevali kot neizogibno stvar ekonomisti. Pa se je pa v 90-ih letih vse v bistvu obrnilo ali pa ustavilo. Ko si preživela tam toliko časa, a si s kom govorila o tem, kakšni so tvoji pogledi na to, kje ima zdaj mesto sploh Japonska v celi zgodbi, ko je Kitajska malo prevzela spet ta isto narativo. Ja, tako kot sem jaz poznala Japonsko, pa Japonce, te inovatorje in inženirje, večinoma sem se pač s temi družila, ker sem potem čist, malce nenavadna je moja zgodba, kako sem jaz prišla na Japonsko. A mi jo poveš pol? Ja, lahko tu začnem, ja. Mene prej nisem poznala tako japonske kulture, mene je res preko robotika je to šlo vse, Pač kot sem omenila, da sem že zelo kot otrok, pač čist prek filmov prišla do zanimanja za robote, potem pa seveda zgubiš ta stik, ker ga ni bilo, kje bi videla robote.
No in potem jaz sem študirala prvo likovno umetnost na pedagoški v Mariboru, ne, in že tam je mene zanimala robotika, ne. Jaz sem v bistvu za mojo diplomsko delo pisala od kiborgov, od profesora Ishigure, tam mojim profesorem je bilo to, niti ni bilo odobravanja takega, no, moram reči, da. Ampak sem pa istočasno pa v Trbovljah že kreirala ta festival novomedijske kulture Speculum Artium, kjer sem pa imela možnost neke platforme, da smo lahko pa predstavljali humanoidne robote sploh, no. Tako, ko sem omenila Asima, potem tudi profesor Ishiguro, no, nas je obiskal. Meni to nekako ni bilo dovolj, ne. Pač nudila sem platformo, da so se lahko predstavljali, nisem mogla biti pa nikakor udeležena v samem razvoju ali pa da bi kaj več, ne. Ne samo povabiš, gledamo, ploskamo, super, ne. No, potem sem šla pa naprej študirati v Linz, v Avstrijo, na magistrski študij te interaktivne računalniške umetnosti. Tam sem tudi prvič videla na festivalu Ars Electronica v živo te robote od profesora Ishigure, ne. Potem sem preko tega študija lahko šla na izmenjavo na Japonsko in sem tam tudi obiskala profesora Ishigure in tam, ko sem videla vse te robote, jaz želim več, ne. Potem sem pa iskala kak seveda umetniški program, da bi lahko jaz šla tja, ne. Ni bilo nič, ne. Ishigure sem tudi pač rekla, jaz bi tako rada prišla k tebi v laboratorij, ne, mene res to zanima, ne. In nekako vedno so mi bila njegova vrata odprta, ne vem, nekako, meni je bilo to zelo zanimivo, no. Lažje mi je bilo stopiti kontakt z njim, kot pa v Sloveniji s kakšnimi razvijalci robotike. Nekako zaznal, jaz mislim, da to strast v meni, ne, za robotiko, ne. To je prepoznal, ne, to me je res vodilo, ne, naprej. In mi pravi, ja, Maša, jaz nimam programov za umetnike, ne, jaz imam programe samo za inženirje, znanstvenike, pa doktorske študente. Potem pa moja mentorica v Linzu, v Avstriji, profesorica, doktorica Krista Sommer, izjemna umetnica, tudi pionirka, kar se tiče interaktivne umetnosti, računalniške umetnosti, tudi na Japonskem predavala, ne, tako da mi pa prav, ja, Maša, if you want to research more on robotics, then you have to do a PhD. Ne, nisem imela nikoli akademskih ambicij. Pa še sem mislila, ko mi bom tle zaključila magisterij, ne, res mi ni, pa jaz sem imela zmer v mislih doktorat, bom mogla pa res presedeti za mizo študirati, ne, tako buklo napisati. Meni to res ni bilo, ne, nisem imela teh ambicij, ne. Me je pa tako zanimala robotika, ne, in kot umetnici so ti vrata zaprta, ne, še danes, ne. Ker pač visoko kvalitetni, sofisticirani roboti, vemo, kje danes nastajajo na visokotehnoloških podjetjih in laboratorijih, ne. Kje pa je vloga umetnika v tem procesu delanja robota? Zdaj če dalje manj. No, ampak čisto, da bi razumel, kje bi bila vloga po tvojem mnenju smiselna. Predvsem mogoče, mislim, jaz jo tukaj vidim, ne, tudi približevanju robotike širše javnosti, pa nekako bolj ta človeški vidik damo, ne tako zgolj tehnološki, ne. Jaz tudi v mojih umetniških projektih, ki jih izvajam, tam se ne ukvarjam toliko s tehnologijo, ne, se bolj nekako s človekom, ne, pa tudi kako robot v naši družbi, pa tudi eno zadnjo razstavo, no, ko sem imela zelo eno večjo, no, ki je bila v Kostanjevici na Krki, v cerkvi, ne, tam sem imela 12 robotskih teles, tako, 12 apostolov, no, tako postavljenih, robotska telesa, ne, sem bila kar presenečena, da so blizu tak projekt, ne, ampak je bil pa samo za tja. Nisem ga želela postaviti v eno galerijo, White Cube Gallery, ker not prideš, takoj veš, da ne vem, da nekaj artefakte gledaš, no, jaz sem pa res hotela zgodbo ustvariti in da človek pride res v en drug svet, ne. In tle sem pa ravno o tem govorila zgodba, no, te inštalacije, te postavitve je bila pa ne samo o tem, da se mi sprašujemo, kako bomo mi robote sprejeli, ne, pa kako bojo nas spremenili, našo družbo, ampak sem pa malce okrog obrla, dosti špekulativno, ampak dosti relevantno danes se mi vsaj razdi. A roboti sploh želijo biti z nami?
a oni sploh želijo bivati v naši družbi, ne? A želijo, da bodo samo še eni sužnji nam, no. Sem nekako okrog obrla, sem dala pa v bistvu preko te inštalacije celostne postavitve v tej cerkvi glas robotom, no, tako bi rekla. Ker tam je bila tudi potem ena knjiga, tako je bil res tak špilir 12 robotskih teles, potem je bila takole miza, kjer si imel ti pogled dol, si se lahko usedel, na mizi je bila pa knjiga, kjer so bile pa fotografije, polaroidne fotografije pravih robotov, eksperimentov, ki smo jih izvajali pri profesorji Šiguri, ne, se pravi, kako smo ta body swapping izvajali, roboti, ljudje, ne, res ti eksperimenti, ne. Zraven so bili pa reki, nekaj sem jih vzela iz znanstvene fantastike, Ghost in the Shell, Blade Runnerja, kjer pač roboti govorijo, ne, da ne želijo biti kot mi, ne, da se ne počutijo sprejete, ne, pa tudi neki citati od Fausta, bili so zelo človeški, no, in pač tisti obiskovalci, ko so prišli, niso bili soočeni z nobenimi napisi, ne, zdaj ste pa na tej razstavi, to pa to predstavlja, ne, lahko si se sprehodil okrog teh robotskih teles, pa to knjigo prebral in te izjavil, in potem si sam ustvaril nek film, neko zgodbo, ne. In je bila kar zelo močna ta razstava, sem dobila kar zelo veliko odzivov, tudi od takih ljudi, ki, na primer, zelo me je presenetil tudi Tomo Križnar, je šel to razstavo pogledati, ne, in ga kar v jok spravila, ne, potem klical pa tak. Tako da zanimiva publika je tudi bila, ne, ampak tako, kar sem okrog obrla, tle se res nisem ukvarjala toliko s tehnologijo, ne, s tem se dost v Lebonu, ko pač razvijamo pa demonstriramo te robotske instalacije pa interakcije med ljudmi in roboti, tukaj sem si dala pa res pač to umetniško svobodo, no, in tukaj jaz nekako vidim tudi to vlogo umetnikov, ne, pa tudi, ko sem bila potem, potem, zdaj, če grem spet nazaj na to zgodbo, ne, ker sem res želela biti del tega soustvarjanja robotskih tehnologij, ali pa res v živo spoznavati to, ne samo brati pa dokumentarce gledati pa nuditi platformo, da pridejo pa predstavijo, ampak biti vpleten tle, ne, res zraven. Sem šla na doktorat. To je bilo kar zelo naivno od mene, moram reči, ne. Zelo, ampak nekako vse sile so bile na pravem mestu, ali kako bi rekla, vse se je nekako poklopilo. Tudi en tak program sem takrat našla s pomočjo moje profesorice, in sicer je bil to program Empowerment Informatics na univerzi v Tsukubi, na oddelku za inženiring. In že ime je zanimivo, ne, Empowerment Informatics, ne. To je en japonski program, mislim, da bi tudi lahko kje drugje po Evropi še imeli tak model, no, so pa sprejeli študente z različnih področij, tako iz inženiringa, znanosti in tudi umetnike, da skupaj delamo, ne. In tudi naš naziv, ko smo dokončali študij, je bil doktor humanistične informatike, ne. In zelo fajn, zelo super študij, ne. In no, da sem bila potem v tem programu, potem prek tega programa sem pa lahko šla k profesorji Šiguri kot doktorska raziskovalka, ne. Sem potem te 2-krat šla za par mesecev, ne. Bila sem pa bazirana tle v Tsukubi, ne. In kakor sem rekla, zelo naivno je bilo to, no, jaz se res nisem vedela, kam sem padla, jaz nisem nobenega poznala, da bi prebil, da bi delal doktorat, ne, jaz sem res, tam sem šele videla, kaj vse, ne, je potrebno storiti, kakega manjkanja imam v znanju, v izkušnjah, ampak je šlo, ker sem res imela tako strast in, ne vem, mogoče tudi ta delavnost, ker sem vedela, zakaj, ne. In jaz sem potem doktorat končala v 3 letih, ne. O čem si pa pisala? Je pa bilo, moja doktorska naloga je bila, velik del je bil predvsem o seveda interakcijah med ljudmi in roboti, kjer smo pri profesorju Šiguru ravno razvijali sisteme prenosa lastništva telesa iz človeka na robota, ta body ownership transfer, in smo kar nekaj teh eksperimentov izvedli. Občutek za telo, če se da prenesti ta občutek na neko drugo stvar, ki ni tvoje telo. Tako, ja.
Okay. Ja, Mice tako navdihnjeno iz Ghost in the Shell, pa tudi to so resne raziskave, ne. Naprimer, sploh danes, ko vidimo, ne, da večinoma tudi te humanoidni roboti, ki jih razvijajo da jih bomo mi doma imeli, ne, pač vsi vemo, kako se učijo, ne. Učijo se tako, da je na podjetju ima očala VR gor in to obleko in je v bistvu v prvi osebi vidi skozi telo robota, ne. So nekake mi smo nekako bolj tako na psihološke te študije šli, ne. Ena s te strani, druga je pa kar ena funkcionalna aplikacija, no, teh androidnih robotov, ki smo jih tam raziskovali, je tudi rehabilitacijska robotika, ne. In Kaj pa je to? rehabilitacijska robotika je pa na primer že samo to, da bionični deli telesa, ne, tudi to je, ne, pač robotska roka, ne. Ampak dobro, Ishiguro to tudi raziskuje, tudi to testirajo, grejo pa tudi na celo telo, ne. Mene je bolj to zanimalo, ne. Se pravi, nekdo, ki ne more svojega telesa upravljati, ne, lahko robotskega, ne. Tako da lahko, ne vem, svojce, če ne more ves sam objeti, bi jih lahko preko robotskega telesa, ne, in seveda predno gre to res lahko v rabo, ne, je treba ogromno nekih testov, ne. Tako da se večinoma veliko, no, ena pač res bolj koristnih, no, če tako rečem, aplikacij androidne znanosti je ravno to rehabilitacijsko robotiko, ne. Ker tam so se tudi izvajali tisti čas eksperimenti upravljanja robotov z možganskimi signali, z mislimi, ne. To sem tudi prvič tam poskusila, ne, in me je tudi tako navdušilo, da to še zdaj izvajam, ne. Se pravi, to je v bistvu neke senzorje imaš, ki možgansko valovanje. Ja. In s tem lahko upravljaš nekaj, ne. Tako je, ja. To ni nova tehnologija, to je že zelo stara tehnologija, tako da pač ljudje tega ne vejo, no, in ravno pač sedaj jaz, ko dosti demonstriram pa razvijam te interakcije med ljudmi in roboti, tudi to demonstriram širši javnosti, ker se mi zdi prav, da moramo to vedeti, da to obstaja, ne. In meni ravno zaradi tega, meni mogoče ti akademski krogi niso bili tako ljubi, no, tudi ker sem to med študijem spoznala, ne, toliko enih zanimivih stvari, to, kar je tudi uporabnih za ljudi, ne, ampak to kar neko stane v enih krogih, ne pride do širše javnosti, pa bi mogli, ne, ampak ne, in se mi zdi, da tu jaz tudi vidim vlogo umetnosti, no, pa tudi mene zdaj, no, da nekako jaz se res nisem v teh akademskih krogih, ne, nekako raje za ljudi delam, pa da sem nek most, da to prenešam, da res to pride do ljudi, da to vidijo, ne, tudi mladina, ne, da vidi neko pozitivno rabo teh tehnologij. Sploh, kar se tiče nevrotehnologij, so mi tudi ene izmed res bolj pozitivnih tehnologij, kar smo jih razvili, no. Saj, če smo imela prej ta aspekt, ki je strah do tehnologije ali pa odpora, ne, sva govorila predvsem o tem, da smo mi, pa so na drugi strani neki drugi sistemi, lahko so to roboti in zdaj imamo mi neko interakcijo v tem svetu. No, zdaj pa govoriva o tem, ko se ta dva svetova mogoče celo lahko prepleteta prav fizično, ne, se pravi, da mi svoje telo spreminjamo, nadgradimo z tehnologijo, ker na nek način se to že dogaja, ne, nisva spojena s telefonom, čeprav so psihično spojena, ne, se to tudi obstaja raziskave, kako drugače možgani delajo, če je telefon v sobi, ali pa če je zunaj sobe, ne, se pravi, dejansko ta naprava vpliva na mojo podzavest, na moje procese, čeprav se jaz tega ne zavedam, in zdaj sva spojena skupaj, ne. Potem pa, ko to napravo primam, ne, pa lahko natipkam svoj partnerki, svojemu prijatelju nekaj in imamo komunikacijo, ne. To je, da že smo spojeni s tehnologijo, ampak se mi zdi, da ta korak fizičen, ne, da si ljudje vgradijo nekaj noter, da izboljšajo, podaljšajo, ne, da to je zelo neprijetno ljudem. Neprijetno, ampak odvisno, kako jim predstavljajo. Neprijetno, jaz opažam, no, ko o tem dosti predavam, je zaradi nepoznavanja, ne. To je čisto odvisno, kako to ljudem razložimo, ne. Tle je en velik gap, ne. Neznanja, bi jaz rekla, no. Ni tega, ne. Primer, meni so zelo zanimive paraolimpijske igre, ne. Tam je meni neverjetno, kaj ljudje danes zmorejo, da nimamo noge, veš, mislim, res neverjetno, ne.
In to je Aha, pa potem čisto da sprejemljivo. Ja, in to nek- ljudem tako pokažeš, ja, pa se je res dobro, ne, sej ni. Sam nekako na prav način moraš to predstaviti, ne, pa da se to že dogaja in da je to super, ne. Se mi zdi, da je razlika kle, ne, se pravi, mi imamo neko normalo v glavi in ko je ta normala odvzeta zaradi invalidnosti, rečemo, ja, ni glih super situacija to, ampak imamo neke nadomestke, ki bojo tega nenormalnega približali bolj proti normali, ne. Čim gremo pa mi v sfero, a ne, nekdo prostovoljno gre izven normale, posegati v svoje telo, takrat po moje rata ljudem neprijetno. Ne? Se pravi, jaz bi si zdaj lahko izboljšal vid, in si dam ven oko, naravno, in si dam drugo oko noter in lahko zumeram. In, ne, to ljudem Ja. ni tako sprejemljivo. Ne? Ni sprejemljivo in mogoče res zaradi tega dobijo potem tak predsodek in mogoče zaradi neznanja, nepoznavanja preveč enosmerno to gledajo. Pa sej nisem to, vedno bodo slabe negativne aplikacije, pač tako to je. Ne? Ampak jaz vedno trdim, ni slabih tehnologij, smo slabi uporabniki, ne? In razvoj se ne bo ustavil. Ne? Lahko si zatiskamo oči, pač roboti ne bodo zginili. Ne? Ne bojo. Ne? In zdaj je na nas, kako jih bomo sprejeli, pa dejmo pozitivno vzeti. Ne? Vsaki stvar so negativne, pač nažalost taki smo, ampak jaz se res zelo trudim, no, tudi moja ekipa, da res prikazujemo pozitivne aplikacije teh tehnologij. Ne? Seveda tudi opozorimo se, da so tudi negativne, ampak ne damo to preveč v spredje, ne? Ker se mi zdi, da preveč mediji to poudarjajo. No? V medijih se tudi humanoidni roboti preveč negativno pojavljajo. No. Tudi me je zelo motilo, ko je bil ta boom z umetno inteligenco, ne. In na vseh naslovnicah je bila umetna inteligenca pa zraven humanoidni robot. To so dve tehnologiji, ločeni, ne. Seveda sodelujete, ampak to čisto ločeno, ne. Do pred kratkim te humanoidne robote, ki smo videli od Boston Dynamics, predvsem te imajo zelo razvito atletsko inteligenco, ne. Kognitivne nimajo, ne. Atletsko pa zelo, ne. Tudi dinamiko, to super, ne. Zdaj pa res prihaja tudi še do te mogoče kognitivne, no. Tudi to se mi zdi malo preoster izraz, no. Zakaj? Kaj bi kot kognicijo videla? Ja, to mi je vse nekaj preveč, ko bi rekla, nekaj človeškega. Niti mi ne vemo, kako naš deluje, ne. In če mi ne vemo, kako naš deluje, težko naredimo kopijo, pa tudi bi rekla, čist drugi inputi grejo v umetno inteligenco, drugače se uči, ne bo tako, ko mi nikoli, ne. Drugačne izkušnje, to ne bo, ne. In tudi zdaj, ker robote učijo ni to kognitivna, to je pa zdaj fizična umetna inteligenca, se pravi, da robot nekaj prima, da to razume, koliko je to težko, kakšne oblike je, ali bo lahko to šlo tja, ne. Pač tako učimo potem te njihove nevronske mreže, ne, ampak to je čisto drugačen način učenja kot pri nas, ne. Tako da, zato je tudi znanstveniki, ki to razvijajo, tudi sami priznajo, da ne vejo, kam bo to šlo. Tudi včasih ne vejo, zakaj je tako dobro, ne, ker ne vemo, še, no. Tako, ne, ampak je to drugače, ne. Nikoli robot ne bo imel takšnega razumevanja sveta, kot ga imamo mi, ne. Ker je čisto drug način učenja. Že mi dva imamo čisto drugače, ne. Pa sva vse iste vrste, če tako rečem, človeka, ne. Ja, sva imela milijarde in milijarde različnih izkušenj, in to te definira. Ja. In tudi zdaj, ko so ti strahovi, kar se tiče robotov, pa to jaz še kar verjamem, da za enkrat, kar se tiče robotov, fizičnih, je še vse en človek zadaj, ne. Umetna inteligenca pa ne vem, ne, to je pa drugo, software je vse drugače se je razpršilo, ne. Mogoče bolj vpliva na naše življenje kot nek fizični robot, ne, sej. Prej, ko si govorila o razstavi, si rekla, ali si roboti želijo, pa si želijo biti z nami, želijo, ne. Pa mi je padlo na pamet, ne, pa to mi je vedno bilo čudno, pa ne morem pojasniti tega, zakaj, ne vem, če si to ti, ampak nekateri ljudje mislijo, da bomo lahko dejansko zavest ustvarjali, se pravi, da bo ta sistem imel dejansko željo. A ne? Jaz razumem, da ima lahko cilj, ampak želja, a ne,
Ne vidim, kako bi to lahko, Ne bo to, to smo tudi spet. če bi bilo res, kako bi preverjali. Ja, ne bo to takšna želja, kot jo imamo mi, sigurno. Mhm. Ne. Bo, Malo nek mogoče smisel rečem bolj, hrepenenje, to bo in ta empatija, to bo vseeno drugače. Ne bo tako, kot pri nas ljudeh, ne. Drugače se bo to razvilo. Ne. Tudi jaz, ko govorim, kako robote jaz gledam, ne. Jaz jih vidim kot eno novo vrsto, ki smo jo mi ustvarili. To je to. Nikoli ne bo kot človek. Ne. Ampak nikoli ne bo tudi kot žival, ne? Ker mi imamo zdaj... Je pa dobra primerjava, no? To super, da si izpostavil, ker dosti berem tudi tolo Kate Darling, ona je raziskovalka družbene robotike, ne samo prav humanoidne, in ima tudi zanimiv background. Ona je sicer pravnica, ne? Ni inženirka, no, tako bi rekla, ne? In ima zelo super teze, jaz se zelo rada poslušam, bi si želela, da bi se sedaj več pojavljala. In ona ima pa to tezo, ki je meni zelo zanimiva, in tudi večkrat omenim na mojih predavanjih, da lahko robote primerjamo z živalmi. Ne? In živali smo tudi nekako posvojili zadelati. Ne? Aha, mi smo jih udomačili, ne? Ja, udomačili, da nekaj delajo namesto nas, ampak delajo bolje kot mi. Ne? In zato, ko delajo bolje, smo jih izkoristili za to. Ne? Pa tudi kar veliko nekih tehnologij, ravno iz živali smo tudi, ne? Sonar, ne? Delfini, še danes jih uporabljajo, ne? Golobi, ne? Če tako gledamo zelo. Ne? Smo pa zdaj prišli pa do tega, ne? To so zdaj ene živali, ki jih nimamo mi doma. Ne? Sem konjev, oslov, ne? Pse pa imamo, ne? In zdaj pa prihaja tudi do tega, da tudi nekatere robote bomo že imeli, ne? Na robote imamo samo za delati, ne? Kraj pamet nam ne pade, da bi industrijsko robotsko roko imel doma, ne? Imamo pa zdaj robotske pse, ne? Pa tudi robotske sesalc, pa tudi te majhne igrače, to je tudi robot, ne? Tako da tudi že roboti so v naših domovih, ne? Tako da zelo dobro lahko primerjamo, no? Nekako to približevanje z roboti, z živalmi, no? Nekako. Ja, če nam koristi, a ne? Če nam koristi, ja. Ampak bolj sem mislil, ta notranji občutek, a ne, za sebe, pa zavest, a ne, ker tudi ne vemo, kaj je, pa jaz nikoli ne bom mogel preveriti, a zunaj mene sploh obstaja zares, v tebi, v drugih, a ne. Jaz sem samo sebe, pa vem, da sem, pa zaznavam. Ampak tudi, če bo robot zgledal, se obnašal zavestno, ne bomo mogli vedeti pa potrditi, da je temu tako, a ne. Ne bomo prepoznali, ker ne vemo, ja, kak je to. Ja, in zdaj se kle vprašanje morale odpira. Se mi zdi, da če bomo imeli neke androide, ki bojo izgledali kot ljudje, obnašali se bojo, čustva bojo hlinali, bolečino bojo hlinali, ne. Koliko smo mi moralno zdaj odgovorni, koliko pravic imajo, a ne. Mogoče celo, ne. Ja, tudi o tem se rekla, si oni želijo, ne. Sam, če not niso luči požgane, potem je čisto vseeno, kaj si nek ta sistem želi, a ne. Mi ga lahko do maksimuma izkoristimo, ker ne trpi nihče tam. Ne. Če pa trpi, imamo pa moralno obvezo do tega bitja, ne. Ja, jaz tudi tukaj še kar nekako verjamem, da bo vseeno še človek tukaj postavil mejo. Jaz tudi ne verjamem, da se bodo ti androidni roboti tako vpeljali v našo družbo. Verjamem, da se bodo ti, ki imajo mehanski izgled, prav ti pa tudi... A ne vidiš tako opcije, ful ljudi je osamljenih, a ne, pornografija vemo, kaj je naredila z digitalno revolucijo, a ne. Jaz mislim, da to je čist smiselno, da si bojo ljudje omišljali odnose, spolne odnose. To že je. To že je, ampak da masovno, a ne. Ja. Prav odnos z androidom, ne. Ja, to že je, ne, eno zelo uspešno podjetje, mislim, da je v Kaliforniji, nekaj od Bluebot, ne vem zdaj točno izraza, oni so zelo uspešni v implementaciji teh tudi interaktivnih, odzivnih androidnih robotov, prav za spolnih robotov, ne. To je že, ne, ampak samo za potešitev spolnosti, ja, ne, to že je, ne, ampak da bi pa res bil tako odziven, pa še kje je
tle pa še ne bo tako malo. No. Da bi imel partnerja. Ja. Ampak gledal sem veliko dokumentarcev na YouTubeu o japonski kulturi pa teh aplikacijah, ki niso nič napredne, ampak imajo te osamljeni moški dejansko romantičen odnos z nekim avatarjem. Ja, virtualnimi. Ja, to je mene kar presenetilo. Ja, jaz, ko sem imela tam japonske sošolce, pa čisto tako smo šla s sošolcem na vlak, nekaj proti Toki, na konferenco, nekaj pač bilo, ne, in smo bila tako res kolega, lahko sem ga karkoli vprašala, ne, ni bilo nekih tistih kulturnih zadržkov, ne, pa ga čisto vprašam. Govoriš japonsko? Ne. Ja, bil mednarodni program. Sem kar Takeshi, kakšna dekleta so te všeč, ne? Pa sem tako pričakovala, da mi bo črnolasa, blondna, tako, ne. Rekel, manga girls. Manga? Ja. Se pravi risanke? Ja, virtualna. Aha. Tično, ja. In to je čisto tako normalno mi je, tako da bi mi rekel, ja, črnolase. Ja, rekel, ja. To je njegov tip deklet. In Japonci imajo to kar velik problem s tem, ja. Da se zaljubljajo v avatarje. Ja. Ni pa zdaj tukaj še ta fizični robot, no, tam še ni, no, ja, avatarji pa ja. No. Saj tudi zdaj bo sploh več, se mi zdi tega, to, kar je že film Her napovedal, ne. Ja, ChatGPT z njih, ne, si jih personalizirajo, ne. Ja, jaz imam večina mojih prijateljev uporablja ChatGPT tudi za osebne pogovore. In ne vem, zakaj jaz nikoli nisem imel osebnega pogovora s ChatGPT. Res ne vem, zakaj. Nikoli mi ne pade na pamet, da bi neko osebno stvar mu povedal. Vedno imam tako, nalogo imam, tole je to, naredi mi to, ne. Nikoli nimam debate z njim. Brainstorming ja, za neke poslovne stvari, ampak res mi je zanimivo, zakaj me to ne povleče, ampak vem pa, da veliko ljudi ima dejansko začenja imeti odnos. Tako je, ja. Najprej lahko imaš čist nek tak zdrav ping-ponganje, brainstormanje idej, recimo lahko gledamo jungovsko sfero, Freudovo, malo analiziraš sebe, čez to se pravi hitreje prideš do nekih informacij in ti nekdo daje mogoče sam stvari za razmišljati, to se mi zdi zdravo, ne? Ja. Ker v bistvu imaš sam sabo terapijo, ampak nekega res asistenta imaš zdravo, ne? Ampak to, da imaš pa ti osebni, čustveni odnos, ne, s tem sistemom kahlini to, ne, to se mi zdi pa tako zelo nevarno, zato ker tvoja podzavest ve. Ja. Da to ni resničen odnos. Ne. To je zelo veliko raziskovala, tudi raziskovalka Sherry Turkle, že pred nekaj leti je napisala knjigo Alone Together, ne. In to je tudi, jaz sem tudi na Japonskem to opazila, ne, da zakaj bolj smo sproščeni nekako, nimamo zadržkov, ne. Jaz vidim tudi med mladimi, no, težko je v živo se jim pogovarjati. Socialne tako je, ja, sfere. Živo, takoj moraš odreagirati, ne, nekako drugače je, ne, tle pa že pri teh chatov, ki se dosti pogovarjajo, ne, ni tega fizičnega stika, ne, imaš lahko kasneje odgovoriš, lahko se pozanimaš, pa potem, ne, to je eno, to, kar pa s ChatGPT-om je pa res, ja, tako, mogoče ti je težko bližnji osebi tudi kaj se izpovedati, pa vprašati, te je sram, ne. Sram te, ja. To pa ni, ne, pa tudi ne vem, če je to prav, no. Ja. Ja, se vsaka stvar, ki se mi zdi, da omogoča neko obdobje v življenju, je dobra zaradi tega, ker je manjša bolečina, ampak na dolgi rok, ne, če je obdobja preveč, bo to peko postal, ne. Ja, se že kar poznano na mladini to. Ja. Da, čedalje manj je res tega komuniciranja v živo. Zmenkov v živo, ne, tako se. Ja, to se mi zdi, da zato imajo ljudje mogoče malo odpor do tehnologije, zato ker vidijo, pogledajo v zgodovino, pa rečejo, a nam je res to se sprašujejo, ne, a nam res ta tehnologija polni življenja, a nam jih prazni, ne. In zdaj, ko rečem internet, večina ljudi pomisli na en aspekt interneta in to so družbena omrežja in rečejo, boljše bi bilo, da tega ne bi bilo. In kle se jaz mogoče celo
strinjam, a ne? Ali pa sem tako zelo 50-50, čeprav ful imam rad tehnologijo, pa vem, da je rešuje življenja, pa nas je pripeljala ful daleč, a ne? Ampak se mi zdi, da tega ljudi strah, da bo Ker je upravičen strah, ja. Da bo to šlo v ene sfere, ki ne bojo popravljive, a ne? Ja, in mislim, da nam je tlele prehitro vse to šlo, ne. Nismo se imeli, ali pa nismo imeli čas mladine predvsem izobraziti v tem, ne, o tem. Oni so pa rojeni v to, ne. Mi mogoče še vse in smo bolj živeli v analognem svetu, ne. Nekako komunikacija. Ja, mladina pa nima, ne, in tukaj ne vem, no, tukaj bodo še težave, ne, ali pa se bo res tako svet spremenil, ne, da bo to postala neka normalnost, ne. A mi razložiš to raziskavo, ki ste jo delali za to telo, ker mi je to zelo zanimiv mi je ta občutek ega, občutek za sebe, sebstvo, kaj to sploh je in kako sebe definiram, in ponovadi večina ljudi, ko vprašamo, a je to tvoja roka, rečeš moja, ne? Ampak potem ti jo odsekamo, pa ti še vedno obstajaš, a ne? In zdaj, koliko tebe lahko damo stran, da ti boš rekel, zdaj me pa ni več, ne? To mi je zelo zanimivo, ne? Lastninjenje, ker nekateri to delajo tudi z avtom, ne? Moj avto, moja žena. Ja. Do kje gre ego, ne? Ja, tukaj smo se pa fokusirali res prav na telo. Jaz sem že prej imela možnost poizkusiti nekaj takih sistemov zamenjave telesa med dvema človekoma. To je bil en umetniški kolektiv Machine to be Another. To mi je bila fascinantna izkušnja. Potem sem to bolj raziskovala in sem ugotovila pač, da se s tem ukvarja tudi neuroznanstvenik Henrik Eckerson. Švedska, on je to prav res raziskoval, ta body ownership transfer, se pravi prenos lastništva z enega telesa na drugega. On je pa tudi med ljudmi delal ta eksperiment. On ga je delal, ampak ga je delal strogo v akademskem okolju, ne. To ni šans, da bi kdo poizkusil, ne. Ravno ta umetniška skupina, znanstveno-umetniška Machine to be Another, so pa to do ljudi spravili, ne. In tako sem jaz imela možnost to poskusiti. In meni je to, lahko jaz čutim telo drugega, kot da bi bilo moje, ne. Potem jaz želim pa to poskusiti z robotom, no. In potem s to idejo, ne, sem potem v laboratoriju, to je bil ATR v Kyoto, raziskovalni laboratorij profesorja Hirošija Ishigura, no, tam smo pa to izvajali o tem. Jaz sem imela tam en teden čas, da pripravim ta eksperiment. In no, prvi pač demo je šel skozi, no, je bil vsem tudi profesor Ishiguro, pa tudi ostalim raziskovalcem zanimiv, da vložijo svoj čas v to, ne. Bilo je pa tako, ne. Zdaj ta android, s katerim smo delali ta eksperiment, bolj natančno rečemo Geminoid, ki je kopija profesora Ishigura, ne. Jaz sem sicer želela z drugim robotom, ampak nismo ga tam zdaj še zbirati, ne. Ne takim, jaz sem želela s takim, ki bi se videl, da je mehanski, ne. No, in ta robot ima preko 40, mislim 42 teh pnevmatskih aktuatorjev, se pravi, se res giblje, lepe gibe ima, nič se ne zatika, ne, res tako počasno, lepi gibi so, ne, to so pač oni izumili ta način gibanja, Perlinov šum, mogoče to poznaš, to je matematični izraz, kako v robote ali pa v računalniške grafike spraviti, naprimer, takšna gibanja, kot je voda, takšne naravni, ne, no, in oni so seveda to v te robotske gibe, ne, in so tako razvili, da si ga v bistvu prek krmilnika joysticka upravljali, in to so bili res takšni gibi, neslišni, res, ne. No, in eksperiment je bil pa tak, da smo mi namestili na robota stereoskopsko kamero in ta stereoskopska kamera je bila v realnem času povezana z očali za virtualno resničnost, ne. Prav na nasprotno stran smo dali sedeti participanta, se pravi uporabnika tega eksperimenta, pa vmes smo dali zaveso, ne. Bil je pa robot na nasprotni strani, ne, in ko se je uporabnik sedel, namestil na stol, smo rekli pač spet v tako pozicijo, kot je bil robot, ne, se pravi roke, da je tako, smo dali očala
in ko je dal očala gor, namesto da bi videl svoje telo, ki je pogledal dol, je videl od robota, prvi osebi, ne. In je bilo že to, ne, potem smo pa imel pač uporabnik nalogo, da počasi premika roke, ker smo potem tudi mi od robota jih, ne, da je bilo v bistvu gibanje sinhrono. In on kaj imel in kaj gledal. On je v bistvu upravljal robota. Nismo ga mi, ampak smo tako sledili, to je bilo še toliko nazaj, nismo imeli še povezana s tisto obleko, ampak smo, da je tako počasi, niso bile neki takšni gibi, ne, dvigni roke, tak, ne, in se je dalo, no, smo zelo ujeli, ker smo bili pač počasni gibi, ne. In imel nalogo, da pač tako kot se robot, da se tudi on, ne, se pravi, je bilo že to, ne, kar zanimivo in potem pa rabiš še dodatni stimulus, da dosežeš ta body ownership transfer, se pravi stimulus dotika, ne. Potem pa smo se dotikali uporabnikove noge, prave pa robotove na isto mesto, ne, in se pravi, on je čutil, pa tudi videl, ne, kako se v bistvu na robota njega dotikamo in je čutil. Smo vprašali, ali čutiš robotsko telo, kot da bi bilo tvoje, in po parih minutih, ja, so. Ne? In smo pol sprašvali, čutite, kot da je robotsko telo vaše, in so. V bistvu. Tako se da. To je bilo samo njihov, v bistvu vprašali ste jih, ali ta občutek obstaja, in so rekli, ja. Nekako možgane ste pretentali, da je eno drugo telo njegovo. V bistvu se jih da, vidimo, da tudi ta lastništvo telesa mi vzamemo preveč kot samoumevno. Pa ni vedno tako, ne. Se v bistvu da možgane dosti hit zmanipulirati, ne. Vidimo, koliko je v bistvu tukaj vid, pa čut močen, ne. No, potem zanimiva stvar je pa bila, ko smo pa potem odgrnili zavese in seveda, ne, nasproti, namesto da bi videli roboja, so videli sebe, ne. To je pa zelo nenavadno pri nas, ne, sploh, ker je bilo pravo okolje, to ni bilo neko računalniško generirano, umetno, ne, ampak so poznali sobo, to je bilo. In je bilo res nenavadno videti sebe tam, ne, pa dol, pa ne, in pa smo jim dali nalogo, smo jih vprašali, če lahko pokažejo na sebe, ne, in za par sekund niso vedeli, kje so. Kazali so tja, pa ne moreš sebe kazati tja, ne, sem, in prav za par sekund. Aha, kaj se ja. Ja, tako težko je razlagati ta eksperiment, mogoče doživetje. Čez ogledalo je to. Mogoče se lažje ampak predstavljam. Veš, da je ogledalo tam, ne? Veš, da je ogledalo, ampak jaz sem rečem, tam ne, ampak ogledalo gledam, ne. To izkušnjo imamo mi, da se v ogledalu gledamo, ne. Ja, ampak ta je bila zelo močna, no, in tudi potem so njihovi kognitivni znanstveniki, to še kar raziskovalci ful razdelali, da smo pa še ogromno nekih eksperimentov delali, ker so bili kar naporni, no, tudi zame, no. Ampak to je bil en tak lušen demo, taka zelo fajn raziskava tudi, tako zelo zanimivo za doživeti, no, je tako bilo. Potem smo šli pa še naprej, ne. Potem imajo pa tudi še enega robota, tam je pa telenoid, je pa v bistvu tak manjši robot, ne vidimo na obrazu, ne spola, ne rase, ne let, čisto minimalističen, ne. Potem sem pa jaz prišla spet z eno noro idejo, ne, in tam so bili ful odprti za te nore ideje, ne. Jaz bi pa rada naredila ta eksperiment zdaj, ne na celo telo, ampak samo na obraz, ne. Face ownership transfer, če bo to delovalo, ne, se pravi nekako ista tehnologija, ne. Sem pa eksperiment zasnovala tako, da smo postavili ogledalo pred uporabnika, tam za zaveso je bil tudi ogledalo, pa robot pred ogledalom, spet ta robotska glava, no, pa spet stereoskopska kamera, ne. In že uporabnik se je pač usedel tja, prvo sebe videl ogledalo, ne, smo dali gor, to, kar naenkrat vidi to robotsko glavo, in tudi ta robotska glava je bila povezana s ta očali za virtualno resničnost, se pravi tudi, ko je on premikal, tako se je ta podoba v ogledalo premikala, ne. In sam mislim, to ne bo, ker na obraz smo pa le tukaj nekako navezani, no, da bo to pa težko šlo, no. Tle pa sem si mislila, tukaj pa manj, da ne bomo tudi lahko nekako kolibare naše možgane, da verjamejo, da je ta čist tuj obraz v ogledalu naš, ne. In je tudi to šlo, v bistvu s tem dotikom največ, ne.
samo dotik, da v bistvu se ni nič premikal, ne? Ker ko imaš premik, so spet še drugi vplivi na možgane. Ne? Ko je bil pa uporabnik čisto pri miru in ko smo ga takole se dotikali, niste v tem robota, ja, tu jaz čutim, ta obraz je moj. Ne? Tako, no, smo potem dosti take kognitivne eksperimente delali. No. Je bilo tako zelo naporno, ampak jaz sem bila tako strastno pri tem, ne. Ker zdaj si tako predstavljali, da jaz sem imela te participante, ne, uporabnike, ki so prišli, so bili klicani od zunaj, niso smeli nič poznati eksperimenta, da dobiš ti prave podatke, ne, in vse v japonščini. Tako da tiste prve eksperimente s celim telesom sem imela zraven še Japonce, ne, tega drugega sem pa v bistvu sama vodila, sem imela pa vse na telefonu, navodila, ko so prišli, sem spustila, ok, to morate narediti, namestila tehnologijo, isto potem vprašanja, sem pritisla na telefon, ko sem mi v japonščini posneli, je pač vprašanje sledilo, potem posnela odgovor in sem v bistvu cel eksperiment speljala, ne, da nisem nič govorila, pa je šlo, no. Tako, zelo zanimivo. Kaj pa misliš, koliko časa bo potrebno, da bomo doma imeli nekega humanoidnega pomočnika? Ker recimo iPhone je bil, kaj je zdaj to, 18 let od tega? Prvi predstavljen, ne? Pa je to šlo pol dosti relativno hitro, ne? Napram ostalim tehnologijam, ki so bile predtem, ne? Radio, televizija in podobno, ne? A misliš, da bo, da taka prihodnost obstaja, ker bojo ljudje imeli to doma? Obstaja in tehnologija je že tukaj. Ne? Obstaja, tako kot sem že tudi prej omenila, ne, odvisno bo pa, kako bomo mi potrpežljivi s to tehnologijo, kako bomo pripravljeni res sprejeti tudi nekih tveganj s humanoidnimi roboti, ker obstaja to podjetje OneX, ki že prodaja humanoidne robote za domačo rabo. Ne? To je en kar dosti mlajši fant je začel s tem, to je bil startup, ki se je začel v bistvu na Norveškem, ampak pač Evropa nima te kulture, da bi podpirala humanoidno robotiko, ne. Seveda ni dobil budžeta, ne. Evo, Silicon Valley, milijoni, ne, milijarde celo bi rekla, no. In tam je dodelal tega, meni je zelo všeč oblika, ta Neo OneX je to podjetje, to gre za nekega, mogoče 1,65 m velikega humanoidnega robota, oblečen tak tekstil, take prijetne barve je, svetlo-rjav, ne, tak. In jaz, ko sem prvič videla te posnetke, sem mislila, da je fake, nisem čistko verjela. Da je človek not oblečen. Ja. Ker res tako ga kaže, kako se sa po tleh, vrata odpira, rože zaliva, pač vsa ta nekako osnovna gospodinjska hišna opravila, ne. Potem sem ga pa videla na TEDxu, to lansko leto aprila, ne, pa sem nekako bolj verjela, ne, to pa že verjetno je nekaj, ne tem. Pa potem kar preposlušala nekaj intervjuje z njim, ne, in potem so šli v bistvu online že ven in ga lahko kupiš, ne, tako da je kar veliko ljudi je zdaj kupilo te robote. Ampak te robote upravlja človek. To, ne, in ne vem, to pa seveda ni oglaševano, ne. Mislim, da so, veliko teh intervjujev sem gledal s tem fantom. Ja. In pač problemi zasebnosti, a ne. Ja. Se pravi, da bojo ljudje razumeli, ti imaš tega robota doma, Imaš eno osebo v bistvu vidi zraven. Ta robot ima kamere in nekje v neki pisarni nek človek dejansko upravlja tega robota in dela gospodinjska opravila. Ne? Ja, in to je kar težka tudi naloga. Naprimer, mi zdaj za industrijo je lažje, predvidljivo okolje, stroji se ne menjajo, isto je nekako, ne. Zdaj, če gremo pa mi naše domove, vsak ima drugače oblikovano, drugo pohištvo, drugačne stroje, ne. In to bo kar veliko podatkov rabijo, ne, ampak zdaj od Nvidie simulacije pač to zmorejo, ne. To je zdaj pač na nas, kako bomo mi pripravljeni sodelovati, ne, kako bo ta družina, ki sprejme tega, ne, to v bistvu tretjo osebo sprejme, ne. Potem so pa seveda podatki, intima, privatnost, potem je pa še nekaj drugega, ne. Kako bomo pa mi nekemu otroku razložili, kako ravnati s tem, ne? Zdaj, če bo otrok spotaknil tega robota, kdo bo kriv? Ne, to veliko je še enih vprašanj tle, ne, tako.
Ampak tehnologija je tukaj, ne? Zdaj se mi zdi, da se bo to zdaj v nekih 2-3 letih izkazalo, kako bo to res dejansko uspešno, ne. Mi je pa tudi zanimivo, ker se zdaj prav nov poklic išče, ne. Zdaj ful iščejo operaterje robotov na daljavo, ne, in zdaj, če so ti prodali na tisoče teh humanoidnih robotov, ne, imajo na tisoče, kje bojo ti upravljalci, iz kje bojo? Indiji, po moje. Kar tudi piše, ne, je prav tako, ko greš gledat specifikacije, ne, kaj rabiš, dobro kondicijo, ne, ker to boš predvidevati, da boš 8 ur stal. Tako zanimivi časi. No. Ja, mislim, da je to nek umesen stadij, a ne, ker tehnologija ni še tam. Ja, sigurno je cilj to, da robot sam. Mislim, da za humanoidne v domačih okoljih bo res še treba veliko, ne. Koliko to misliš? Par let, nekaj. Kaj, 10, 15? Tudi manj lahko, no. Aha. Dosti hitreje bojo pa ti industrijski, ne. To bo pa dosti hitreje šlo, ne, ker se tudi zelo veliko investira v to. In če tega robota pogledamo, meni je najbolj zmogljiv, najbolj sposoben je res od Boston Dynamics, ne. To je neverjetno, kaj so zdaj s tem novim Atlasom, ne, naredili. On se ima vsak členek, ne, se pravi vsak joint za 360 stopinj samo obrača. To je neverjetna atletska inteligenca, ne, res, in tudi pospešeno zdaj testirajo. Zdaj ne vem, če to ni tako v javnosti tako znano, ne, to je seveda ameriško podjetje, ne, ampak 80% lastniki so Hyundai, Južna Koreja, 20% lastniki so pa Japonci, SoftBank, ne. In zdaj pospešeno Hyundai testira te robote v njihovi avtomobilski industriji. V tovarni? Ja. Ja, se tukaj imamo pa še Elona z Optimusom. Poveš malo, jaz sicer spremljam pač te stvari, ki me zanimajo, ampak ti si res bolj noter. A malo pišeš ta projekt, cilj, kaj želijo pa oni sploh narediti, pa kaj je v bistvu namen tega? Eno je seveda tekmovalnost, ne. To je hud drive, to vidimo, da je zdaj med Kitajci, pa predvsem med Američani, ne. Japonci so se nekako umaknili, to mi je zanimivo, ampak dobro, res v njihovi kulturi, kakor jaz poznam, ni te take tekmovalnosti, ne. Bolj ta previdnost, pa ni, da bi kar takoj dali neki ven, če ne deluje, če niso oni 100%. Tukaj med Kitajci pa Američani je pa res ena velika tekma, pa res vidijo, ne vem, v industriji, predvsem v tej avtomobilski, vidijo potencial v humanoidni robotiki, ker so takšna vlaganja, ne, predvsem z avtomobilske industrije, ne. Zdaj za Teslo se je majčkeno umaknil, niti ne kaže nekih ful novih zadev, kar se tiče njihovega robota, tudi tisto nazadnje, lansko leto ali predlani, ko so kazali, to je bilo vse avtomatizirano, tisti robot streže pijačo, to. Mislim, da sem pred 2 dnevi zasledil, ko so imeli klic z delničarji in Tesli je padla profitabilnost, mislim, za 30% v tem četrtletju, pa nehali bojo z izdelavo Y modela pa X modela in vse te kapacitete bojo usmerili v produkcijo Optimus robotov. Zanimivo, ja. In da to zdaj prehaja letu, 2, 3 in potem bojo produkcijo potiskali navzgor, ne, število, ne. Ja. In jaz mislim, da res v 5 letih, a ne, da znajo te roboti biti vsaj v industriji sigurno, ne. Potem ne smemo zanemariti pa tudi Figure, to je tudi ameriški industrijski humanoidni robot, ki so pa tudi ga že testirali, ga je pa testiral BMW v Ameriki, ne, so jih imeli pol leta na testu, so kar precej skrivnostni, kaj je šlo narobe, pol leta so bili ti njihovi roboti tam, seveda so bili neki fejli, ki jih pač zdaj popravljajo, bilo je predvsem v rokah, ne. Zdaj, ker humanoidni roboti vse in morajo zelo optimatizirati, karkoli dajo noter težo, ne. Manjša, ker zaradi porabe energije, ne, da nima zdaj, da čim dlje baterija zdrži, da ni zdaj ne vem kakšna velika baterija, ne, zaradi tega, ne, ampak
to bo zelo hitro. No. Ampak jaz kar največ stavim nekako na Boston Dynamics. Ne. Pa seveda tudi na Kitajske. Ne. Zdaj imamo tudi v Sloveniji, to ne smemo zdaj spustiti, podjetje HIP projekt, no, so šli tudi v to investicijo, oni so kupili pa od kitajskega podjetja Ubitech. Ubitech je eno vodilnih kitajskih proizvajalcev industrijskih humanoidnih robotov. Ubitech prav kitajska vlada financira, da so lahko sprovedli na res toliko količino teh robotov. In to podjetje Ubitech je pa edino podjetje na svetu, ki pa že prodaja industrijske humanoidne robote, ne? Ker od ostalih še niso, ne moreš jih še kupiti, ne? So še v fazi testiranja. Ne? Oni jih pa prodajajo, no? In podjetje HIP projekt ima tega njihov najnovejši model Walker S2, ki si tudi sam baterije zamenja. Kot mi, ki gremo na potrebo, ne? On si baterijo zamenja. Baterija je kar velik problem, ne? Tako, ker tega podatka niti ne odkrivajo ostali tok, no. Baterija je kar velik problem, no, in zdaj, če se jo zna sam zamenjati, res lahko neprekinjeno dela drugač. Tako da. Kaj pa ekonomske vplivi, ne? Ker zdaj, ko govoriva o tem, da veliko del, ki jih bojo ljudje upravljali, bojo pač verjetno ceneje, pa hitreje, pa boljše delali te roboti, ne? Se mi zdi, da tudi dosti ljudi na prvo žogo tako skrbi, ne? Da se bo mesta za ljudi zmanjševala, ne? In bo veliko ljudi, ki se ne bo mogli prilagoditi tej hitrosti sprememb in tukaj pride pol do nekih družbenih vplivov, pa pritiskov, nekega sloja ljudi, ki so nezadovoljni s tem, kam gre svet. Ne. Seveda bo, ampak to moramo gledati širše. Ne. Takšni konzumenti, ki smo mi danes, mislim, koliko paketov naročamo, ne, kdo to spakira, kje se to hrani, ne, je tako treba gledati. Ne. Zdaj, če gledamo, kdaj te posnetke teh avtomatizacij, ne, ta velika skladišča, Temu, Alibaba, Amazon, ne, to vse z tega izhaja. To roboti so samo posledica tega našega, ki potrošniki, ne, nekdo mora to narediti, seveda ljudi ni dovolj, in si bi vse imeli hitro, takole, ne, takoj, ljudje ne sledijo, pa poceni, to je posledica, ne, zato pač avtomatizacija industrijskih skladiščnih procesov, ne, zato taka potreba sploh po industrijskih robotih, zdaj še po humanoidnih, in če ne bi videlo gospodarstvo, ne vem, takšnega potenciala, ne bi tako vlagalo v to, ne, ko se milijarde vlagajo, ne. Tako da zaradi tega, ker smo pač takšni potrošniki, ne, je toliko tega, ne. In tudi, mogoče moramo tudi tu povedati, da Slovenija res nima neke kulture, tako kot Evropa nima razvoja humanoidnih robotov, smo pa zelo dobri v industrijskih robotih. V razvoju industrijskih robotov, razvoju aplikacij za industrijske robote, avtomatizacijah, podjetij, no, če tako rečem, ne, tukaj se zvedno zelo rada pohvalim, no, da imamo Yaskawa v Sloveniji, ne, Yaskawa je vodilno, svetovno podjetje v izdelavi industrijskih rok, to je japonsko podjetje, ne, in jim je uspelo tukaj v Sloveniji, v Kočevju, da so postavili tovarno, in zdaj v Kočevju izdelujejo industrijske japonske robote. In so edini v Evropi, so se odločili za Kočevje, ne. To je meni velik uspeh, ne, da so videli, ker z Japonci je zelo težko poslovati, no, tisti, ki bojo verjetno to potrdili, ne, in zdaj, da jim je v Kočevju uspelo postaviti tovarno, in to tovarno v Kočevju so postavili hitreje, kakor na Kitajskem. Zelo zanimiva zgodba je tukaj odzadaj za Yaskawa. Tako da je meni žal, da se pač njihov direktor Hubert Kosler ne pojavlja v mediji, pa kaj povete tega ozadja, ne, kar je zelo zanimivo, ne. Jaz, kadar grem tja, me vedno presenetijo, ne. Tako da zdaj postaja tudi distribucijski center za Yaskawine robote v Evropi. Razvoja je zelo veliko, ne. Zelo so prisotni pri nas tudi Fanuc, ne, to je tudi potem nekako enakovredno, no, japonsko podjetje tudi, ki izdeluje industrijske robotske roke, ne, so tudi zelo prisotni pri nas v Sloveniji, ne, tako da to kulturo razvijanja, avtomatiziranja pač
procesov z industrijskimi robotskimi rokami imamo zelo močno. Ne? Tako da mogoče ni tako čudno, no, da tudi imamo prvega industrijskega humanoidnega robota ravno zdaj v Sloveniji. Ne? Tako da. Ja, Maša, hvala ti. Ja, hvala za vabilo. Lepo je bilo, pa zanimivo bo videti, kakšen bo svet v naslednjih letih. A ne? Mislim, da res živimo v posebnem času, ki ga še ni bilo v zgodovini, saj z vidika hitrosti, pa teh vprašanj filozofskih, a ne, kaj sploh je ta projekt človeške civilizacije in kaj počnemo, zakaj to počnemo. A ne. Tako da bo zelo zanimivo. Zanimivo, ampak moramo spremljati, se učiti, ne sme nas biti strah. Ja, imeti malo odprt tudi. Tako, ja, tako. Hvala ti, bodi dobro. Hvala.